do Giovanni Svetnice, svetniki, gospod župan in pa uprava in pa gostje. Jaz konkretno na proračun namel nekakšni pripomb, oziroma ker verjamem, da so delali strokovnjaki in ga načeloma podpiram, bi pa predlagal določene povišanje oziroma nove postavke in pa nekaj vprašanj. Se pravi, moje vprašanje sem našel predvsem oziroma v prvi vrsti na krajevne skupnosti. Najprej nam predstavim nekaj statističnih podatkov in sicer iz popisa leta 2002. Primeril bom dve krajevne skupnosti oziroma dve naselja, ki sta po abecednem vrstnem redu ena za drugo. Sicer Mekinje s 1493 prebivalci in pa naslednji Motnik s 163 prebivalci. Zakaj govorim te podatke? To pa zato, ker krajevna skupnost, ko sem gledal noter, ima prihodko oziroma na razpolago sredstva 4478 evrov, medtem ko ima krajevna skupnost Motnik, ki je 10-krat manj prebivalcev, ima 4-krat več sredstev. Sprašujem se, kje je temu vzrok in zanima me, kako bi lahko naša krajevna skupnost pridobila več sredstev in vem, da se krajevne skupnosti financirajo tudi s tem, da vzdajo svoje prostore v najeme, ne? Ampak naša krajevna skupnost nima svojih prostorov, zato da ne more dajati v najem in iz tega pobira sredstva. Prostore ima v prostorih športno-kulturnega društva, ki se tudi sami sabo financira, kakor se 3/4 fasade smo že obnovili. V prejšnjem letu za več nam je žal zmanjka denarja, 1/4 upamo, da se bo najdel tudi mogoče v letošnjem proračunu oziroma naslednjem. Naslednje, kar me je zmotilo, je to, da v razvojnem programu krajevne skupnosti za obdobje 2007-2006 krajevne skupnosti Mekinje nažalost nisem našel. Tudi zaradi razlage za to najdem se sprašujem, če bo dotakam krajevne skupnosti Mekinje v teh 4 letih mogoče stagnirala. Nastupam, da se bo najdel kakšna sredstva. Glavno vprašanje, ki ga pa imam, je pa se pa nanaša tudi spet na krajevno skupnost Mekinje, ki je po moje edino naselje oziroma krajevno skupnost brez športnega igrišča. Brez igrišča za košarko, brez igrišča za otroke, neko umetno igrišče je ob šoli za otroke, ampak kompleksa za igranje košarke, futbola pa nažalost ni. In me skrbi za otroke, ki so majhni, se še nekaj igrajo, potem pa pač grejo, kakor grejo. In predlagam, da se uvede ena postavka, ki bi zagotovila določena sredstva, da se saj začne delati na tem zunanjem športnemu igrišču, kompleksu, ki bo vsem Mekinčanom, ki je 1600, kakor sem povedal, in za otroke prinesel en dodatno drugačno preživljanje prostega.